Poletni tabor v Turnšah. Pozdravljeni, taborovodja Luka, tu v turističko-rekreativskem centru Turnše Češenik imate vsakoletni tabor. Lahko malo kaj povete, kje je tabor, je že to, kaj delate letos? Letos imamo že 27. tabor. Tema letošnjega tabora je zabavni baloni. Danes bojo imeli otroci, bojo izdelovali iz modelirnih balonov, pride ena gospa in bo pokazala, kako se vežejo te baloni. Popovdan, ob dveh, bojo pa parbrali tudi velik baloni s košaro, ki ga bojo pol otroci se lahko noter šli, se bojo slikali, pa da bojo videli, kako je to res ogromna zadeva. Včeraj smo imeli vodne igre, pa danes bojo še postavljali ogne. Na bivaku so pa najstarejši že bili, tako da so en dan preživeli že tudi v gozdu. Aha. Danes večer pa imajo pol zadnje spanje v taboru, ali kako to? Tako je, danes je zadnjo spanje. Danes imajo tudi zvečer ob ognju predstavitev po vodih, se pravi, kaj so se naučili, čez cel tabor bojo malo povedali. Eno točko so vsak pripravili, tako da malo vidimo, kdo je v kakšni skupini. Je pa koliko skupin drugače bilo? 5 skupin imamo. Po koliko? Tam po 10, 8, 10 otrok, 46 otrok imamo, tako da... Letos jih je 46, tako to je, je kar lepa številka. Ne? Kar v redu, ja. Smo kar zadovoljni, tudi mečkano kar na zasedba smo glede vodnikov, tako da je kar v redu. No. Pol ste vse, vodniki, mentori, pa vse skrb ste. Tako je, ja. Malih učimo, malih vodimo, tako da se otroci naučijo čim več novega, pa da malo nova prijateljstva spoznajo. A to vodne igre pa imate v tem gradu, ali kaj ste to imeli? Ja, to je bil drugače nogomet na milnici. Nogomet na milnici, ja. To je bilo lušte, drseče. Ne? Tako je, malo damo mile gor, malo z vodo pošpricamo, pa otroci igrajo nogomet med sabo. O, lepo, fajn, hvala. Hvala. Živeli, kako si se imel na taboru? A je bilo v redu? Ja. Si zadovoljen? Ja. Kaj si letos prvič ali? Drugič. Drugič je? Pol lani si bil za pol glave manjše. Ja. Letos si pa malo večje. Ja. In lani se ti je tako lepo zdel, da si letos spet prišel. Ja. In kaj ste vse delali? Spretali smo se pa... mogoče bomo še kaj delali. Pa film smo gledali, pa včeraj smo imeli karaoke, pa take stvari. Kje pa spite drugače? V teh šotorih. V teh šotorih, tudi po noči spite noče. Ja. In kako se ti zdi ta tabor, tako mislim, spanje po noč, pa to noč ne pogrešaš domače?
ker se mi zdi, kot da je na morju, ko greva sestrico po taboru čez dva dni na morje, k babi pa k dedju. Lepo. Hvala. Kako, fantje? Tabor uspel? Ja. Še dan spite? Ja. Pol pa dan? Ja. Pol... Na počitnice. Pol pa na počitnice. Ja, jaz grem pa na morje. Ti pa greš na morje? Ja, jaz tudi, ker sem bratca. Fino. Bratca smo mi dva. Aha, pa pol, domači pa vsi grete pol na morje. A ti res delaš en film? Hm? A ti res delaš en film? Filmček, ja, delam. Ja. Zakaj pa? Ja, gremo zdaj. Zakaj pa v taboru film delam? Zato, da bo, da bo malo prikazano, kaj, kaj ste delali, pa kako ste se imeli. A to bo te Jaz sem že tretjič na taboru. Tretjič si že. Jaz sem pa že pet. Pol da si bil prvič, pol si bil koliko? Precej manjši, a ne da? Jaz sem že petič. Desetič je? Jaz sem pa drugič. A petič? Jaz sem pa drugič. Ti pa tu drugič, ja fino, bravo. Majca. Parutke gor. Gremo v vrste. Gremo dol s ljudi. Ostanimo. Tilan dve! Lana Rutka! Ika se da pa posla, Čuka. Ika po! Tu koliko ostane? Pa še 10 početov. Ja pa si bil, ko sem začela. Laura Rutka! Ej, poslušajte, zdaj le bomo imeli na programu balone. Hudo, se ni noč, jaz smo samo malo sledili, ne?
Nekdo bo prišel pokazati, kako se dela stvari z balona. Hvala. Več ali manj so člani društva. A kdo ve, kaj je danes za kosilo? Vi prav posebi svoje tabor. Vsak let na verutke. Kaj pa na žar? So malo na temo. Ne bo prijatelj. Ljubončki. Odves. Kup imate dobro. No, nekaj jaz spijo. Sem je prijatelj. Ja, ja, ja. Vsak dan devet. Jo. 11 starejši so šli ta prvi dan v gost. Ja. Sami postavili, tako se tudi logo. Tako se tako. Drugač pa... Telemo, podojmo, no. Kaj ste? Malo vodne igre, pa to. Ajde. Marki. Danes imamo bolj. Na temo tabora imamo balone, ja. Zdaj bo te gospa malo vezala balone, pa to. Popovdan pa pride... Ma dejmo. Ja. Da, smo šali. Dajte se vi, prosim, lepo postav tu. Če pa 27. Tabor, ne. Ja, 27. Živno. Živno, pa prvi slišim, lepo. Jaz bom varil. A imajo te najmlajši kaj težav? Ne, štiri leta imamo najmlajšo. Zavrl, Mark, prosim, da se postaviš na konc kolone. Osem v skupini, pa vodnica z njimi spiče in treba. To sem starši, pa nimajo dostopa. Ja, probamo, da ne. Vse prav. Če je pa res kriza, jih pokličemo. Ti, daj no. Leta še niso imeli težav. Super. A greva malo do otrok, pa malo da vidim, kdo ima pa najlepš pospravljen, a ima kruzle načele, podobne načele, pa skauti, pa taborniki. Ja, mi smo drugač. Začel se je iz domžalskih tabornikov, se je razvil še sem. Začetniki tega tabora so pač domžalski. Je bila ta Katja Jerajko-Linko. Ona je bila včasih pri domžalskih tabornikih. In je pol tukila za domače. Na začetku se je to začel z 10 otroci, pa tako. So bili samo domači. Pol pa skozi leta smo pa pač prišli na to veliko številko. Mes smo jih že tudi 65. Kdo? Da, pa fajn je, ker je v začetku, da bo šole. Ja, šole, imamo to pa ni to, da bo, ne? Da. Tradicionalno imamo prvi dan po koncu šole vsak več začetek, tako da nijemo fiksenega datuma. Mi trenar. Lepo. Je nič, glede na to, da smo vsi umajeni, pa da otroci čakali, da bojo bolj nalepali. Sam grem pozdraviti, pa mogoče najmlajšo, pa najstarejšega. Pa da mi najmlajše pokažeš svoj šok. A se tako znamo? Prav. No, prav, dajmo pogledati. Čimo. Dobar dan. Daj pa se vi dva tudi ustaviti. Živijo. Kaj imate super, prvič sem klele pri vas. Imam pa eno nalogo, ne, so se za šefom domenila. Lara je vodnica najmlajša, tako da bo ona najbolj. A tako, iščem najmlajšo udeleženko tega tabora. Najmlajšo udeleženko. A grem lahko do tebe, pa veš, kaj me zanima? Kako imaš ti šotor pospravljen? Če bo zelo lepo pospravljen, imam eno nagrado za to. Ti si najmlajša? Ali pa ste se lahko pa več punčk? A vsi, no, pa se pa skozi znimo. Vsi štiri ali pa pet let. Ok, pa povzamem ekipo štirih pa petih let. A prav, no, tudi ću žarim, bi starejši. A k se mi dve svađe, na primer, mi dve se stjažite štiri leta. Se boste biti drugi dve. V glavnem, dejte zdaj s vašo tore pokazati. A gremo. No, čakaj, da se se vrn. Vrde, ja mi pogledam. Mi dve mama se vrn. Fino? Ja. Aj, fajn. A gospodnočke, da se ti strah? 7,5 ceno. Jo, to je pa že skoraj najboljša ocena. Koliko vas piti ti noter? 3. O, hudo. A bo ste zdaj, ve? Ne. Liško te imate sabo? Ja, svoje ljubljenčke. Ponočnič ne straši? Ne. A kje komarjo? Ja. Ja. Komari pa so, ne? Kaj je pa najboljš na tem taboru, da slišem? Za jest? A je dobro za jesti? Ja. Ito. Ja. Za pit? Ja. Pa sem slišala, da ste imeli včeraj neke vodne jedi. Pa da se zdaj nekaj luštenega obite, kot je balona. Ja, jaz mislim, da to ni sam za 7,5 najvišje ocena je 10, ne? Ja. Ja, to je že skoraj 9+. To je že skoraj 10. Tako da, v vetri dobite nagrado, ki imaš pa ti svoj šotor. Da vidim, če se je fant kaj bolj izkazal. Ja, to je pa tudi skoraj za 10. O, moj bog, kako lepo. Ej, dejte se punce mečken umakn. Dejte mi poved, če ga je puno pliško tamle. Kaj pa je to za ena žvalca? Ej, od ti je?
Tale pa sigurno kakšne naročije po noč počne, a ne? Kako je tebi, ne? Jaz mislim, da je tole tak tudi tako zelo, zelo zgleden kot deklet. A ste za kakšno nagradico? Sicer ni čokolada, ki bi se stopila, ni nad zajez, zato kaj svem, da imate na tabor najbolj zajez. Vam bomo pa nekaj dali, sam da zdaj najdem, Nina, kam s vami dve. Vodi tabora. Vodi, a veš tisto, kaj je za pobarvat. Aha. Pa bo šlo potem. Ja, koliko vas je? Koliko vas je toliko starih? Sedem. Sedem, en, dva, tri, štiri, pet. Ok, pa šlo. Šle še. Zdaj boš pomagala. Sedem. No, dajte mi še kaj povedati, da imate kakšno himno pa tako. Ja. In znamo zapet himno. Ja. Kako pa gre? Kjero mi pojemo? Kjero himno pojemo? Zabavni, slovensko, a ne? Slovensko himno? Ja, vsako jutro, kad dvigujemo zastavo, se postavimo okrog jambora in pojemo slovensko himno. Odlično. In kdaj morate zjutraj vstati? Kdaj vstajamo? Sedmi? Malo kasnej. Bosni? Ene, dveš če sedem, pa osmi. Pa 27 dveš To je pa, plata je. Moja mami je začela tabor. A res? Ja, zdaj pa nadaljujemo. Pa to pred 27 let je začela. Ja, pred 27 leti je začela, zdaj pa tisti, ki so bili na prvih taborih, recimo Luka, on zdaj vodi, enkrat pa mogoče tudi pol jaz. Tako, fino. Lepo, lepo, uživate. Ampak bo malo konec tega letabora, kaj te pa pol? Pol pa na morje starši, a ne da? Ali ti šli na morje, kaj? Jaz dajem tam še dva dni v vrtec. Dobro, da je morje. Pol pa že na morje, ampak drugo leto spet prijete na tabor. A je res, no, tako, tako. Res ste pridni. Koliko je v mentorju? Letos sem 11. Bravo. Pa otrok? 46. To je veliko mentor. E, niso se šli. Se pravi, društvo se vaše pa imenuje? Turistično-rekreativno. Ok, prav to turistično. Ja. Ok, super. Jambor, to mora... Oh, super, ja, krpajt, to je krpajt, krpajt. Noro, noro, dobro. No, zdaj da vidimo, kje so zdaj tale darilčka. Tisto, kar sem vam dala. In pa zdaj ne imamo pogleda. No, a roh pogleda. Deva, klepa že make-up noter, pa tako, ne, de? Ja, v glavnem vi otroci, to je 10 skoraj, ne? To je zgledno, tako bi jaz mogla doma imeti pospravljam, pa nimam. Tako da bom se zdaj, zdaj, to je spodbuda za me, da imam jaz to tako lepo zložen, pa da tudi jaz kakšnega pliškota si umislim, ne? Da me po noči ne bo strah. Imam doma novice v leskeco. O, te pa sigurno čuvaš za na morje, a ne da? Ja, kakle, moraš biti malo drugače obuta, ne? No, zdaj nam bo pa najstarejša, kako pa tebi mi? Mojca. No, da zdaj vidimo, kako je pri starejših pospravljen. Kaj pravite, otroci, ja bo v redu? Ja, tole pa res ni v redu. Mislim, ni lik za 10, za 9, nekoliko bi dali ceno? Nič. Ne, malo pa moramo. A veš zakaj, ko oni tudi ostane zelo zgodi, pa mora pa še mentorjem pomagati. A damo 7? Ja. No, 7. Ja, ocenjali bomo 6,5. No, nismo toliko zelo. A ti ocenjuješ? Ja. Pa ti plej moj vratec noter. A ja. Ej, a greš tebi zdaj na predstavo? Redu, super, moj. Po, čakaj, čakaj. Polni nobenih protekcij, če glih je vratec noter. Ne, nobenih protekcij. Če ni pospravljen, ni pospravljen. Za ostalo ekipco, ki so najmlajši. Bom se javim. Mojca tole po mojem izdate. Hvala. Super, hvala lepa. Gremo pogledat še predstavo. Lepo. Dobar, ne? Super. Tule, tule pa, kapo pa. Da, se kar trudimo. Veš, tudi fajn dokumentirate vse tak, da... Ja, vse poslikamo, da lahko staršem pošljamo. Uh-huh. Se tako tudi starši vidijo, kako ja. Kak je tabor zgledal, kako so se imeli pa to. Fajn. Ja, ja,
Sej upamo, da že otroci bodo dovolj doma. Ne, ne date v ovo. Ne, zjutraj zajedno sami. Imamo marmolado paštito, imamo peterno kolačno profilero. Ima, ko špihnala balon, raztekneš. Pa večeri na more rumcijo. Ampak probate s preporom, večer probate s preporom. A da do konca napišeš. Špihneš in balon raztegneš. Ej, žena. Lahko jaz enega probam. Samo raztegneš balon, samo raztegneš. Časom spravim. Kdo to s preporom ne razume? Da, še gumi. A tega še treba napihniti, ali kaj? Za tebi vedno zvijamo balone, ki ti je vse za vozlani. Ok, ne pihaj več. Vedno, ko delaš, ko vam bom rekla, držiš, drž te. Če boš recimo zviješ, pa spustiš se tako odvije. Vedno potem držiš, kaj delamo. Pa za začetek bomo začeli z malo enostavnejši kukuco. To so puški, ker sem pripričana, da vam bojo vsem dobro šli. In začneš, postaviš roko dobro na balon. Kjer se, tukaj, kjer je vozliček, to ni prav. Da tukaj delamo, tukaj ni prav, ok? Delamo tukaj. Stisneš, zavrtiš petkrat in držiš, ker če spustiš, gre na razen. Ok, kaj naredimo, če balon poči? Napihnemo novega, res je. A smo? Ok. Sam dvakrat prti se pa konc, pa je polhan. Takoj! Ja, fajn. Zdaj delaš miško, mi bomo delali puške, tega lahko je po 6 sekund, reš? Pomoč! Evo, jaz sem glavo naredil. Pa to, pa zdaj.
zdusi malo. Ma faccio tutto. Ma stai facendo un sacco di cose, eh? Non stai facendo un sacco di cose, eh?